Snemalna ekipa, ja živjo, zdravo, kva pa vi delate tukaj, ker mi danes slučajno snemamo? Samo jaz sem samo star kruh v kuhni, kva ne pa danes pol kuham? Ej, ali imaš cel vrt na voljo? Dej, prid pogledat. Ja, grem pogledat, takoj. Pa da vidimo, kaj ponuja ta naš vrtiček. Že vem, kaj bom pripravila. To bodo kruhovi cmoki z blitvo, pa vinska čebulna omaka zdraven. Grem kar takoj na vrt blitvo in peteršilj. Ajde, ekipca, ne hite redkvice jest. Moramo iti čebulo na vrt, pa česen, potem pa še skuhat, ne? Res velik čebule rabim za ta recept. Pa sem prispela v svojo kuhnico in zdaj lahko začnemo kar kuhati tele naše cmoke in čebulno omako. Ja, ampak zihar nimaš vsega. Ja pa imam, tukaj imam kruh, začimbe. Ok, ampak vidim, da ti manjka rastlinsko mleko, pa jaz bi sladico, po vsakem kosilu pa še sladica. Sladico? To sploh nima veze. No, pa tudi po knedelčkih pa še kaj hruslavega posipati, mogoče kakšne orehe. Maš prav. Maš prav. Tako da se bom jaz kar v Lidl zale teleporterala, pa šla pa še une stvari, ki mi manjkajo. Alright, pa smo v Lidlu. Torej, rabim rastlinsko mleko, orehe, ki so tale nekje. Pa, kaj smo še rekla? Ja, nekaj sladkega. Zberete lahko katerega kol od mlek. Mlek, jaz bom kar tega le vzela. Meni je tako fini. Ne vem točno, kaj ona ta druga Klara hotla od sladkega, ampak jaz mislim, neke piškotke imam v glavi. Se jim zdaj lepo gledat. Tule se dobro sliš, ampak tule. Tule se pa še boljš sliš. Tule gre z mano domov. Pa končno začnimo kuhat. Nasekljamo čebulico in česen. Na to v ponvico dodamo olivno olje, čebulo in česen ter pražimo pokrito okoli 10 minut. Narežemo še blitvo, jo dodamo v ponvico, posolimo in popopramo ter še malo popražimo. Naš star kruh narežemo na kockice. Nasekljamo pa tudi peteršilj. Na to vse sestavine, skupaj še z ostalimi začimbami in sojnim mlekom, zmešamo v skledi. Tekočino dodajamo po potrebi. Odvisno od te kuk suhru smo uporabili, ne? Je tako. Na koncu nam je cilj takale kompaktna masa, ki jo dobro potlačimo in odstavimo na hladno medtem, ko bomo zdajle pripravili omakico. Nasekljamo veliko čebule. V posodo damo olivno olje in čebulo. Pokrito dušimo, solimo, dodamo timijan, lovor in počasi zalivamo z vinčkom. Trajalo bo okoli pol ure. Čisto na koncu, ko je čebula že mehka, pa dodamo še sojino smetano. Cmočke bom pa kar jaz naredila. Cmočke oblikujemo v kroglice, ter jih nato poparimo v parilniku, lahko pa jih popečemo tudi v pečici. Na koncu se skupaj serviramo s praženimi orehi. Tole je vrhunsko. Odličen način, kako uporabiti star kruh, ki bi ga sicer zavrgal in to bi bilo res škoda.
Jaz sem imela od nekde rada take cmočkaste stvari in zdraven tele omakce je mua, božansko. Sicer pa v teh dneh v Lidlu poteka akcija proti zavrženi hrani in če želite zavrčiti manj hrane pri vas doma, greste lahko na Lidlovo spletno stran, kjer najdete brezplačne e-knjižice z recepti, kako uporabiti hrano, ki bi sicer lahko pristala v smeteh, tako da ful fino, poglejte si. In ja, jaz grem naprej jest, ne vem, kam je šel moj alter ego, moram zdaj tle sama jest. Snemavc bi ti imal. Bova snemavcem tule pojedla. Uži, ne smem spolnim usti gor. Uživajte, veselo kuhajte. Dejte v komentar napisati, kaj zanimivega, kaj se vam kaj dogaja, kaj vi radi kuhate iz starega kruha in se vidimo v naslednjem videu. Čau!